dolg. Njen tloris je bo. Pisarna predsednika republike, v evropskem prvenstvu. Že bolj intimnih, družinskih fotografij. Stalni pogovori med delegacijami, ne pa pozdravljamo direktorja muzeja in oba avtorja razstave. Ob današnjem dnevu odprtih vrat, poleg udeležencev predsednikovega teka, prav lepo pozdravljamo tudi predstavnike Olimpijskega komiteja Slovenije, učence in učence osnovne šole Pivka ter člane društva Šola zdravlja. Spoštovane gospe in gospodje, v imenu predsednika Republike Slovenije, ki se mudi na zasedanju Generalne skupščine Organizacije Združenih narodov v New Yorku k nagovoru ob državnem prazniku, vljudno vabim slovenskega olimpionika gospoda Miroslava Cerarja. Spoštovani navzoči, ob tem lepem trenutku sem po pooblastilu našega predsednika, spoštovanega Boruta Pahorja, tukaj, da vam izrazim iskreno dobrodošlico ob tem velikem slovenskem športnem prazniku. Želim vam veliko energije, veliko zadovoljstva in predvsem, da vam povem, da tokrat že drugič za povrstjo praznujemo ta naš slovenski praznik. To je sicer v svetu dokaj redka zadeva. Pred dvemi leti je na pobudo Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez Slovenije, v parlamentu bilo odobreno in sklenjeno, da se določi ta dan za dan slovenskega športa. Bilo je sicer še več drugih predlogov, vendar ta dan je bil zato določen, ker je Slovenija kot naša država prvič prijela olimpijske medalje po zaslugi Iztoka Čopa, Luke Špika in pa Rajmonda Debevca. Ob tem pravzaprav se mi moramo vsi zavedati, kaj to pomeni. Ne da hlastamo in hitimo za ne vem kakšnimi rekordi. Zavedamo se, da smo dejansko Slovenci in naša država športna velesila. Naši športniki, športnice so tudi letos to potrdili in dokazali s izvrstnimi rezultati in uspehi. Pa vendarle treba gledati širše, da bi se v čim večjem številu ljudje od najnižjega sloja, od vas mladih, učencev, vrtcev, pa do starejših ljudi ukvarjali kakršnimkoli obliki športa. Gibalne sposobnosti pomenijo več zdržljivosti, več spretnosti, več moči, kar seveda se tudi odraža potem v vsakdanjem življenju, pri izpolnjevanju vsakdanjih življenjskih obveznosti. Ob tem bi rad poudaril, da ne smemo pozabiti tudi na preteklost. Naš šport in naša veličina pravzaprav ne obstoja od včeraj, ampak daleč nazaj in to dediščino moramo ceniti. Ob tej trenutku vas vabim, da ste aktivni, športno aktivni, da se zavedate, da je ta telesna kultura plod vadbe telesa in uma, in v tem smislu živite zdravo življenje. Čestitam vam. Hvala.
Hvala lepa. Hvala lepa, spoštovani gospod Cerar. Ob današnjem prazniku so športni program pripravili v Gimnastični zvezi Slovenije. Predstavili se nam bodo trije kadeti in reprezentanti.